da se bližamo snegu. Gor naprej je cesta precej ledena, tako da sem se odločila, bo kar tlele avto pustila. Živijo, jaz sem Peter, tole je kanal V naravo. Z mano je še Aleš, ki ga še ne poznate. Ampak danes začenjava zgodbo, novo zgodbo na kanalu, pišu kapiha, ki se bo imenovala Kofce. Kofce po ljubljansk, po gorenjske pa Kofce pa tako je prav. Kofce pa tako je prav. Tole pa je lepo, Tole pa drugače Aleš iz planinskega društva Tržič, ki je pa gospodar te koče. To pomeni, da, ali pa če ti poveš, kaj to pomeni. Planinsko društvo upravlja s kočo, oziroma bo začel upravljati s 1. januarjem 2026. Peter bo pa naš skrbnik in bo skuhal res dobra kosila. Vabljeni. To, sigurno. Ampak kaj si pa ti, se pravi, ko si gospodar koče? Jaz sem v društvu zadolžen za to, da koča posluje. V bistvu upravljam s kočo. Ne vem. Pa v bistvu tisto, kar bom jaz hrano, kar bomo mi naročili, bom zrihtal, da bo sem gor prišla. V bistvu skrbi za to, da je koča uporabna, ne? Tako. Ja, drži. Kar bo Peter skuhal, bom jaz pripeljal gor. Pa probo, če je dober. Ja, ker vam ne bo uspel odnesti smeti v dolino, jih bom jaz peljal dol. Tako. Pa povabil vas bom, da boste prišli kdaj tudi prespat. Ali pa mogoče na kakšno planinsko zabavo. To, evo, tako. Pa super bomo sodelovali. Brez skrbi, da bomo, pa tudi s planinci, z našimi gosti, bomo super sodelovali. Točno to, evo. Zdaj pa najdeva plac, kam bo drva začela pospravljati, pa akcija. To bo težka naloga, ampak dajva, a ne? Ja, ajde. Pred snegom so tali drva gor pripeljali. Za čez zimo se hrab verjetno dobrih 15 kubikov. Zdaj moramo to najti plac, kam bo to spravila. Kam bo že take lepe razglede. Lahko pa pogledam malo v dolino. Tole je Storžič, pa naprej ostale Kamniške Alpe, Kamniško-Savinjske. Našel sem vrata v drvarnice, da vidim, če bo not prišla.
To je pa ta prav gospodar kot. Da malo pokažem, kaj sta naredila. Tukaj so vrata za drvarnico in tole so odpidala. Naslednjič odmaknemo. Pa smo se pa zmenili, da v tali drva se bojo kar žagala in hkrati v drvarnico nosila. To bomo pa še videli, da bomo to naredili. Ampak, ko bomo to naredili, bo to tudi posnet, verjetno že v tem videu. Ja, za danes sva zaključila, ne. Malo sva naredila rekreacije, prištimala za naslednjič. Danes sva imela ogrevanje, naslednjič greva pa en korak naprej. Pogled, pa še ene par borcev bo imela s sabo, ne. Upava. Če je kdo željan fitnessa, dobrodošel zraven. Ja, na kovcah je skozi del. Ampak je škoda... Na kovcah, ne na kovcah. Na kovcah, ja, lej. Vse ima še čas, bo se še naučil. Počasi se bom, ja. Ampak najhuje, ko vabva k delu, ampak ko bo ta video ven, zunaj bo del že upravljen. Ja, namen je dober. Ja, sej. Lahko pridete pa pol na Štrukle, pa na Ričet, pa na Joto. Pa pogledat, kaj smo naredili. Točno to je. Če tale drva, ki grejo. Mene že grejo. Ja, mene so prav malo za Švico. Cool, nič kaj, grejo dol. Grejo dol, pridejo naslednjič spet gor. To je to, ja. No, tale pogled po zim, to je pa nekaj najlepšega. Kaj vidiš, kako v Ljubljanski dolini oziroma kotlini megla, tukaj se pa kopaš v sončku. Če še ne bi pihal, bilo pa sploh že prelepo. Ja. Tole so pa naši trakovi za ušesa. Kako pa prišel kar zdaj? C'est bon dans le chien. Sam bil tle pač vsa drva noter spravil, tako da... Sam na pol, če mi gre pita.
Planirane za upornik. Gori ni nalepnik. Kaj pa ni šel na Firatu? Po kosilu se pa treba spet aktivirati. Zdaj bomo pa še tole, tele 4 metrske, približno na meter zrezati, pa jih pred drvarnico zložiti, tako da tole bo hitro. Nema, da ni to benzina. Meseca ni pač to neka stvar, da bi mogel. Kot vidite, nas pozimi na ozebr. Pa gre ekipa v dolino. Ja, danes se počasi končuje. Jutri mogoče posnamem še kaj iz kuhnje, če ne bomo pa to po novem letu delali. Luštno je drugače tlele. Lahko noč. Danes bo pa fantastičen dan.
tako okoli 10 začne pa prihajati prvi pohodniki. In tudi pol se začne malo bolj akcija v koči. Sploh če je takle vreme. Tole se pa gobo juha pripravlja. Evo, kaj jaz nisem dosti v Bosni, pridejo pa Bosanci v Slovenijo. Ilija pa njegova nečakinja Daniela iz Slovenije. In itak spremljate kanal, ste se oglasila na Kovcah. Itak. Pa, Najbolja postrežba. ja. Kavica je bila ful dobra, ne? Ja, Odlična, domača. tudi muzika je dobra. Ja, super. Pa dom na Kovce v Razgledi su, wow. Ja. Samo ni čevapa, bosanski, ali to Ja, bomo ja. ugotovili. To je pa dol. Dol Smo bomo, pol iti. brez mušice pa. Ja. Aj, pozdrav. No, gremo naprej delati. Jaz sem tako lepo fotogenična in jaz. Tri komplete pa. Ribica je una testana. A tu še rabiš? Počasi se končuje tale vikend in verjetno bom tole še ponovil, da bom izkusil še, kako je, ko je res veliko ljudi, veliko strank in kako je, ko je res akcija in da se dela na polno. No. Glede na to, da je bilo napoved, ni bila prav hudo dobra, pol tudi gostov ni bilo toliko, kar jih bi bilo sicer, in ni bilo take sile, kako preko. No. V glavnem, sicer pa super izkušnja in se že veselim novega leta in novih izkušenj, ne, in sodelovanje z mojo ekipo. Zdaj pa bomo pa videli še mogoče ta video, da bo še malo daljši kot sicer. No. Vse je pospravljen, spokamo, pa gremo. To pomislim, da bo najlepši del dela na Kovcah, ko prideš z ljubljanske megle na gorenjsko sonce. Živijo še v zadnjem delu epizode spoznavanje dela na Kovcah ali nekaj takega. Danes je še zadnji dan oziroma zadnjič grem v kočo, ko je gor še stara ekipa oziroma oskrbnik, najemnik, ki je bil oziroma ki je na koči že več kot 20 let, če se ne motim. Saj sem mislim, da že v videu to povedal. V glavnem, danes je ful lep dan in cel vikend je zelo lep, tako da danes se nedela in grem gor, da vidim, kako koča funkcionira ob zelo lepem dnevu, koliko je ljudi, koliko je dela, koliko je
vsega skupaj, tako da se vam probali čim boljš pripraviti na to. Tako da, gremo pogled. Je malo drugače, kot pa dol v megli. Glih včeraj sva se z Dartom pogovarjala, da meni v Borovnici mi je super živeti. Samo tale 2-3 mesece, tle december, november, december, pa rečemo januar, pa še malo februarja, no, ker ta megla, to je pa groza. Tako da glih nekaj ta cajt, bom pa jaz tlele gor, oziroma bomo tlele gor preživeli saj tiste 3 dni v tednu in se nadejam, da bomo res uživali. Sicer tudi seveda delali, ampak uživali. Hotel sem zdaj reči, no, da naslednji del, rečemo v tej v narekovaji seriji, bo pa, ko bomo prišli gor, se pravi 29. pridemo gor in začnemo s polnjenjem zalog, s poznavanjem hiše oziroma koče, potem tudi z blagajno se treba spoznati, ker jaz sem sicer na to blagajno že delal na vodnikovem domu, ampak vseeno vnes noter postavke in imeli kar nekaj dela, pa ekipa čisto sveža, tako da itek se veselim vsega skupaj, ampak po drugi strani pa tudi malo je malo odgovornosti, pa ko bomo vse skupaj speljali, ampak jaz vem, da bo super. Dobrodošli v raj. V kočo sem šel sam par stvari odložiti, da malo lažji ruzak. Idem pa pozdrav seveda. Idem pa tlele gor malo skočil, ne čisto do vrha, ker nimam toliko časa, ampak samo malo toliko, da se zdiham, pa nazaj v kočo. V takelih dneh je pa prav greh, no, če ne greš od doma 200 metrov višji iz megle, ker je prav drug dan je, druga realnost. Dol zjutraj, ko sem štartal, pišu, ker tukaj je vlažen, da ne veš, a dežuje ali megla je. Da prav vesel, da sem prišel semle gor, pa čeprav sem delal na sončku bil kva ene pol urce, potem pa delal naprej. Pa pridejo obiski, moraš pa hitro selfie narediti. Ste še en del novoletne ekipe, ste prišli pogledati, kako je na sončku. To je to. Gremo naprej delati. Takole, preživel sem še en dan na Kovcah. Super je bilo videti, kako je kaj malo več ljudi, pa se malo več dela. Ni bil sicer prav res super nedela, ampak precej dobra. Zdajle pa gremo počasi do avta, pa še pogledati do Proalpa. Malo kasneje pa še zaključek naredim. Ja, takole, tole par dni kasneje, potem, ko sem snemal tale video. V bistvu je danes dan, ko odhajam zares na Kovce
in tudi danes bo tale video objavljen na YouTube kanalu. Najprej bi se rad zahvalil ekipi, ki me je sprejela, da sem lahko tole sploh posnel, oziroma da sem lahko se učil od njih. Res hvala. Potem hvala tudi Planinskemu društvu Tržič, da bomo sodelovali na tak način, da so me izbrali za oskrbnika. In seveda hvala predvsem tudi moji ekipi, no, da bomo za začetek speljali tale del okoli Novega leta, pa tudi naprej zgodbo vsaj tja do 31. oziroma 31. maja, mislim, da je nedelja. Tako da to. Zdaj, nekaj stvari sem se sigurno naučil v telih dneh oziroma med tem videom, ampak glavni izzivi nas pa sigurno še čakajo, ker bomo sami vrženi v bazen in bo treba pa v morje, pa bo treba splavati. Tako da, če kakšne stvari, ko obiščete kovce, pa če kakšne stvari ne bojo čisto gladko tekle, pa če boste mogli mogoče minutko dlje počakati na pijačo, ne biti nestrpni, naj se vam ne mudi. Uživajte v lepi naravi, v sončku in vseh teh stvareh. Vam pa zagotovim, da boste prijazno postreženi, da bo hrana dobra, pijača bo tudi hladna, tista, ki mora biti hladna, ona, ki mora biti topla oziroma vroča, bo vroča. Tako da dobrodošli na Kovcah. In se že veselim tele nove izkušnje, tele nove poti. Zagotavljam vam, če ste v tem videu uživali, če vam je bilo zanimivo, da vam bojo naslednji še bolj, ker bomo tudi probali malo interakcije znotraj ekipe posnet. Tako, ker s to staro ekipo so prosili, če jih ne snemam, in mi je bilo to čist super. Z novo ekipo bomo pa probali tudi, tako kot sem rekel, malo teh stvari posneti. Kdaj bomo skočili seveda gor tudi na kakšen sončni vzhod, na Veliki vrh, pa na Kovce goro oziroma Kovce goro. Tako da, to je to. Obiščite nas, pridite nas pozdraviti in do takrat pa lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživajte, tudi če je megla, pejte nad meglo. In predvsem tudi lepo se imejte zdajle za nov let in hvala vam, da spremljate kanal in se vidimo v letu 2026. Ajde, čau!